Zakaj ne pijemo kave iz avtomatov? Prvič, kava ne bi smela biti tako samoumevna, da je dovolj dobra za nas, da jo pijemo iz avtomata. Drugič, kava iz avtomatov nikakor ne vemo, odkje prihaja, torej ne vemo, kdo jo je predelal, na kakšen način, komu je škodovala. In tretjič, kava ponavadi pride v plastičnem lončku za enkratno uporabo, torej povzročamo še veliko smeti zraven.